Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, predlagam, da začnemo z današnjo drugo redno sejo občinskega sveta občine Prevalje. Prisotni smo vsi na seji občinskega sveta. Pred vami je dnevni red današnje seje. Želi kdo razpravljati o dnevnem redu? Če ne, dajem dnevni red na glasovanje, kdo je za sprejem dnevnega reda, druge redne seje, z dvigom rok, prosim. 16 za, Berni za, 17 za. Hvala. Smo pri točki 3, pregled in potrditev zapisnika prve redne seje. Pisnih pripomb ni bilo. Dajem razpravo zapisnik prve redne seje, želi kdo razpravljati. Če ne želi, potem dajem na glasovanje potrditev zapisnika prve redne seje. Kdo je za sprejem zapisnika prve redne seje? Hvaliti treba predsedujoči. Vsi za to. Predsednik, začasni predsednik je dobro vodil sejo in ni bilo napak v zapisniku. Hvala, da vam se te želijo, da se ne vrati. Mislim, da sem se tudi vrači. Smo pri točki 4, predlog proračuna občine Prevalje za leto 2019 v skladu s 93. členom poslovnika občinskega sveta občine Prevalje. Dajem oziroma predlog proračuna je pripravljen v skladu z zakonodajo in je pripravljen do te mere, da lahko gre v javno obravnavo. Javna obravnava traja 30 dni. V tem času bodo se opravi predlog, se opravi javna razprava. Predlog proračuna je dostopen tako na spletni strani občine Prevalje, kot tudi v tajništvo, kadarkoli v delovnem času lahko kdo pride pa proračun pogleda. Občani imajo možnost vlaganja pripomb in predlogov na predlog proračuna do petka 11.1. preko elektronske pošte ali pa pisno. Poleg tega imajo občani do izteka roka možnosti vložitve pripomb oziroma predlogov možnost podati pripombe in predloge v knjigo pripomb in predlogov proračuna na sedežu občine prostorov, kjer je dostopen predlog proračuna. V času javne obravnave, obravnave predlog proračuna delovna telesa občinskega sveta, sveti ožjih delov občine ter zainteresirana javnost. Pripombe in predloge proračunov se pošljajo na občino, župano. Predsedniki delovnih teles občinskega sveta lahko v času javne obravnave in razprave zahtevajo, da ponovno se pojasnijo predlogi proračuna občine. Rok javne razprave se izteče v petek 11.1. Predvidena dinamika do sprejetja predloga proračuna v letu 2019 pa je sledeča. Do 11.1. smo rekli javna obravnava, seje od odbora od 7. do 11.1. dopolnitev predloga proračuna 2019 od 14.1. do 23.1. 2019. 24.1. bi naj šlo gradivo za občinski svet, vlaganje amandmajev od 25. do 28.1. in občinski svet predvidoma 31.1.2019. Torej, danes je naša naloga, da ugotovimo, ali je proračun pripravljen v skladu z zakonodajo do te mere, da lahko gre v javno obravnavo. Dajem v razpravo, danes se ne ukvarjamo z vsebino posameznih točk, ampak ugotavljamo, ali je proračun pripravljen za to, da gre v javno obravnavo. Stari svetniki že poznate stvari, novi svetniki boste pa tudi spoznali. Tako da, je tako, ja. Gospod Pajmot, izvoli. Hvala, jaz bom se seveda trudil, da bom ostal čim bolj v okviru teh navodil, ki si jih zdaj dal, da se ne bom dotikal posamezne vsebine, bom se jih zgolj iz razloga, da bom morda razumljiv, kaj je predlog. Moj predlog je, da bi
ob vsem tem gradivu, ki je silno zahtevno in obsežno in bo objavljeno na spletnih straneh, morda na nepol strani do ene strani še eno skrčeno obrazložitev predstavili proračuna. Taka skrčena obrazložitev, tak po domače si jo predstavljam, da bi bila približno taka, ker bi najprej recimo začeli, da je skupno prihodku 10 milijonov, ne vem, 700 tisoč, jaz bom govoril bolj o okroglih številkah, in da je pretežni del, ko gre za projekte skupaj namenjeno recimo teh 6 milijonov 400 in potem te glavne projekte v tem tekstualnem delu predstaviti, povezati in jih povezati tudi z prihodkovno stranjo, tak, da je pravzaprav na enem mestu cela obrazložitev. Ne? Se pravi, mi področje, če vzamemo največji projekt, to je čiščenje odplaka, ne? Dobivamo tam teko evropskih sredstev, teh republiških, teko bomo zagotavljali skozi svoje kredite, skupno je ta projekt recimo v naslednjem obsegu. Podobno bi pol seveda v nadaljevanju, ko bi te glavne projekte predstavili še tiste redne programe, ampak kar tako v obsegu skup, recimo otroško varstvo, šolstvo in z enim stavkom pojasnili, zakaj pravzaprav gre za indeks recimo večje porabe, ko gledamo recimo pri šolstvu ali pri otroškem varstvu, da gre tu predvsem iz tega razloga, ker so sindikati izpogajali neke plače, ker je vpred 9 let tu vse skup zamrzjeno in zdaj pravzaprav znotraj proračuna zagotavljamo, da bomo te obveznosti do tja sfinancirali, zato da ne bi dobivali nek občutek, da pravzaprav nikoga v tem proračunu privilegiramo, ampak da prednostno predvsem zagotavljamo tiste financiranje vseh teh obveznih nalog. V tem smislu, da bi dopolnali recimo to razlago, ki je sicer zelo strokovno pa kvalitetno pripravljena samo na preko 100 straneh, ne? In pol se ti zgodi, da od tega, ker je tako ogromno dreves v tem gozdu, recimo ne najdeš tiste najlepše bukve ali pa tistega, kar je morda vsebinsko v tem delu najbolj pomembno, pa ne nazadnje, da bojo tudi občani dobili en občutek, kak je proračun občine, pa kaj, ko gre za ta posamezna glavna področja. Hvala, samo malo, če te lahko prekinem. Jaz sem mogoče malo prehitro ti dal besedo, jaz sem hotel še par besed Veroniki, prej da te stvari, pa še potem mogoče te glavne projekte, ki so zajeti, imam pripravljeno, ampak sem ti smislil, da boš kaj proceduralno. Ja, to bomo, boš pa še polnil besedo. Veronika, prosim še. Ja, ni vse snjaski. Občina Prevalje je na podlagi izhodišč Ministrstva za finance v mesecu oktobru 2018 pristopila k pripravi proračuna za leto 2019. Občina Prevalje je izdala navodila in obvestila za pripravo proračuna občine za leto 2019 in jih posredovala posrednim in neposrednim uporabnikom proračuna. To so naši uporabniki, zavodi, šole. Prav tako smo na podlagi finančnih planov, ki so jih nam posredovali zavodi, pripravili predlog proračuna. Upoštevana je veljavna zakonodaja ob pripravi predloga proračuna za leto 2019. Strani Ministrstva za finance smo prijeli predhodne podatke za izračun primerne porabe dohodnine in finančne izravnave za leto 2019. Upoštevana je višina povprečnine 573,55 evrov na prebivalca. Gradivo za prvo obravnavo ste prijeli v zakonitem roku. Prijeli ste splošni in posebni del proračuna, načrt razvojnih programov za leti od leta 2019 do leta 2022 in obrazložitev proračuna, načrt prodaje in nakupu premoženja, kadrovski načrt in podrobne priloge financiranja projektov. Skupni prihodki predloga proračuna so 10 milijonov 749 tisoč, ki so sestavljeni iz tekočih prihodkov, davčnih in nedavčnih prihodkov, kapitalskih prihodkov, prijetih donacij, transfernih prihodkov in prijetih sredstev iz Evropske unije in drugih držav.
skupaj odhodki znašajo 12 milijonov 017 tisoč, ki so sestavljeni iz tekočih odhodkov, tekočih transferjev, investicijskih odhodkov in investicijskih transferjev. Razlika med prihodki in odhodki je primanjkljaj v višini 1 milijon 267 tisoč 900 evrov, ki se pokrije z zadolževanjem v višini 1 milijon 07 tisoč 947 za projekt čistilna naprava in za projekt ureditev cestnih povezav na območju Jamnice in odplačila dolga in preostanka sredstev iz leta 2018, tako da je proračun usklajen. Plan investicij bi prosila še župana, da pove, terminski plan pa je že bil predstavljen. V proračunu je zajeto to, kar skupaj z Ministrstvom za okolje in prostor planiramo za izgradnjo čistilne naprave in kolektorskega sistema. Zdaj, na nek način, še dan smo dobili informacijo, da se pripravlja ta odločba, da bo v teh dneh tu pri nas. Ampak ne glede na to, z gradbenimi deli bomo začeli takoj ob začetku spomladanskega dela, ko bo gradbeno možnost z kolektorskim in kanalizacijskim sistemom, za katerega imamo že kar nekaj časa izbranega izvajalca. Za čistilno napravo pa smo v zaključni fazi izbora izvajalca. Kakšen bo rezultat, vam bom povedal, ker ni še dokončne odločitve glede na to, da je v prispelih ponudbah ogromno napak in se bojimo, da se lahko zgodba zapele v to smer, da bomo morali ponoviti javni razpis, ampak v tem času je čas tudi to narediti. Izkušnje, glede na to, kar se v slovenskem prostoru z javnimi naročili dogaja, so evidentne in moramo zelo pazljivo vse postavke pri izvajalcih, pri ponudnikih preveriti. Ne samo tiste formalne stvari, ki morajo, ampak tudi vsebinske stvari in zato za nas dela inštitucija od postavke do postavke. In je predvideno v naslednjem letu 4 milijone 293, od tega, kot je Veronika že rekla, slab milijon oziroma 900 tisoč evrov zadolževanja v naslednjem letu. To pomeni čiščenje odpadnih voda in izgradnja kolektorskega sistema. Potem sanacija plazov, nadaljevanje pri Flisovem potoku in nadaljevanje Barbare v naslednjem letu. Potem cestne povezave na območju Brinjeve gore, to, kar da zaključimo z fino priplastitvijo. Potem cestne povezave na območju Jamnice, ki je predvidena. Potem je to celostna prometna strategija, za katere dobimo glavnino sredstv nepovratnih. Potem je oba projekta v okviru geoparka Karavanke Nature Game, igralni prostor Peca, pa Nakult v naslednjem letu. Potem so da še ostale manjše stvari oziroma manjše investicije in tekoče, ki jih bomo preko KCG-ja tudi pripravili v naslednjem letu. Neke stvari pa imamo že pripravljenih projektno, torej štart proti Zagradu s cesto, pogodba je, bo podpisana v teh dneh z izvajalcem, pa projektira se projekt proti Klemenu, projekt obnove ceste in sanacija plazov in bo tudi spomladi štartala. Tako da tu so ti glavni projekti, drugače pa to, kar je bila ideja, lahko še na dveh straneh, če bo potrebno, zožimo podatke, pa predstavimo, če je še posebej potrebno. Tako da to bomo naredili, to je najmanjši problem. Zdaj pa, a boš še nadaljeval? Če še moš kaj? Ja. Štefanov potok je v bistvu že štartal, je pogodba podpisana, izvajalec je izbran, v bistvu pripravljena dela bi morali, ampak začeti že takoj, ko bo možno, bojo štartali izvajalci, pa Rafael. Za celotno zadevo, za zaključek Štefanovega potoka in sanacijo plazov oziroma vode nad železnico, po celi poti od. Ja, ja, celotna zadeva. Izvajalci, investitor je pa država, v večji meri. Zvoli. Ja, zdaj, če bi
samo morda dve konkretne zadeve, kljub temu, da si v vodoma povedal, da naj ne, bi pa iz tega razloga, ker mislim, da bi nekatere aktivnosti povezavi s tem morali začeti takoj. Ena gre za nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Če pozabimo, da že 10 let poslušamo, da bo drugo leto namest tega itak davk, bi predlagal, da tu vseeno naredimo nek korak, pa ga bomo utemeljil, da za 10% znižamo vrednost točke, za kar je potrebno v tem času do seje občinskega sveta, ki sprejema proračun, spremeniti oziroma dopolniti odlok. Sprememba točke za vrednost 10% jo pa utemeljujem z naslednjim. Že samo, če gledamo rezultat leta 2017, pa dosežen rezultat 2018 in zdaj pričakovano napoved za 2019, je za okrog 28% rasti. Ta rast je dosežena izključno zaradi tega, ker je veliko več točk, zato ker je vse uredil geodetski sistem in je cel kup prizidku, pa vsega nato česar se prej ni plačevalo, pa zato tudi, ker je poslovnih sistemov nekaj več in so nekaj več zgradili. Zato, da bi na nek način rekli, nakažemo neko doro volo, pa nekaj nasproti gospodarstvo, ker nekatere to nadomestilo za stavbno zemljišče kržuli, bi z 10% znižanjem prišli do tega, da bomo v masi prihodku na tem področju imeli celka 61 000 evrov manj. Na drugi strani pa kar predlagam, da se začnejo maksimalne aktivnosti za prodajo, jaz bi temu rekel, dolgoročno premoženja občinskega, ki je dolgoročno nepotrebno. Tu je pa še kar nekaj teh zemljišč, a ne, ko je itak jih treba prodati, ker če ne bomo takrat, ko bo davk na premoženje, pa še davk plačevali od tistega nepotrebnega premoženja, ki ga pa zdaj recimo občani ali pa kaka podjetja koristijo. Na ta način bi na prihodkovni strani pravzaprav v bistvu recimo nič ne spremenili, bi pa se mi zdelo smiselno, ker smo vsa leta na nek način obljubljali, da bomo nekaj naredili na področju nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, da bi to teh naredili. Je pa potrebno za to ena mala sprememba tudi odloka, zato sem mislil, da je zdaj to tu potrebno. Posel še pa ene take zadeve, ko jih tek stalno že govorim. En problem je s Kocirodom, a ne? Tam vemo, da tizga gnarja ne dobimo, ko bi iz amortizacije moral priti po pogodbi sam, tam bom predlagal, da se pač letos enostavno prijavi inšpekcijam, da se tudi prijavi, če je treba, a ne, tožbeno. Gre v ta zahtev, ker direktor Kociroda ne more biti nadžupan, pa morda bo zdaj boljši, ko je v Slovengradcu drug župan in ne bo več imel take brez prikorne podpore. Pa industrijski vodovod, v katerega smo mi zdaj spet investirali, zato ker smo je pač na našem koncu obnavljali vse na prihodkovni strani ali pa učinke, pa dosega občina Ravne in mislim, da bi tudi to treba bo dolgoročno razmiti. So pa to zadeve, ki občani v pripombah recimo ne bojo dajali, zato ker je bolj stvar, a ne, mislim, da samo morda občinskega sveta, pa občinske uprave. Tejko, da ne bom predolg. Hvala. Še kdo? Če ne, potem dajem na glasovanje, kdo je za to, oziroma občinski svet občine Privolje sprejme sklep, da se o predlogu proračuna občine Privolje za leto 2019 opravi javna razprava. Kdo je za sprejem tega sklepa? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 5. Predlogi komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Prosim predsednika komisije, gospod Rafael Škofca, za predloge. Izvoli. Prosim. A ja, še nekaj. Pozabil sem še nekaj. Vas obvestiti, da z današnjim dnevom sem sprejel sklep, ki ga sprejme o začasnem financiranju občine Prevalje v času do sprejetja proračuna oziroma od januarja do marca 2019. S tem moram seznaniti občinski svet, da lahko januar normalno funkcionira tako, kot je v skladu z zakonodajo in vas obveščam, da ne bom pozabil, da sem to naredil. Hvala. Oprosti, Rafi, izvoli, beseda je tvoja.
Hvala za besedo. Komisija za mandatno vprašanje o volitvi imenovanja je na svoji drugi redni seji v petek 14.12. obravnavala predloge kandidatov za člane nadzornega odbora. Gremo prvo na točko na nadzorni odbor in predlaga občinskemu svetu, da sprejme naslednji sklep. Predlog sklepa je občinski svet občine Prevale imenuje za člane nadzornega odbora občine Prevale gospoda Jureta Peneca, predsednika Kristjana Meškona, Tanjo Kremen Sekuti, Andreja Novak in Igora Makiča. Sklep je bil sprejet s 4 za, 7 proti. Dajem. Hvala. Želi kdo o tem razpravljati? Ne želi, potem dajem ta predlog kvija za na glasovanje. Kdo je za sprejem predloga sklepa za nadzorni odbor občine Prevalje? Kdo je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 za. Proti kdo? 2 proti. 1 ne glasuje. Hvala. S tem je ta sklep sprejet. Izvoli, Rafi, še je tvoja beseda. Pri dve točki imenovanje članov stalnih delovnih teles občinskega sveta, komisija za mandatno vprašanje volitev imenovanja na drugi redni seji sprejela ta sklep. Zdaj nema, je smiselno, da berem vse odbore, preberem lahko, v redu. Občinski svet Prevalje imenuje za člane komisije za statut in pravna vprašanja. Predsednik Aleksander Ristić, člani Zdravko Fajmut, David Kavtičnik, Ivan Backovič, Bernard Pačnik. Odbor za komunalne zadeve in varstvo okolja. Predsednik Andrej Strmec, člani Bogdan Pupovac, Urban Šumah, Štefan Peršak, Damjan Navršnik, Bernard Pačnik, Ivan Backovič. Odbor za proračun in finance. Predsednik Stašo Lodrat, Tatjana Ladinek, Aleksandra Saša Horvat, Zdravko Fajmut, Max Pučel, Andrej Strmec, dr. Karla Oder. Odbor za družbene dejavnosti. Predsednik Aleksandra Saša Horvat, člani Zdenko Hojnik, Tatjana Ladinek, Hidvika Gorenšek, Maja Pučel, Rafael Škufca, Marija Šušl. Odbor za gospodarske dejavnosti, predsednica Martina Ribič, člani Matej Pipuš, Max Pučel, Ožbej Pori, David Kavtičnik, Marija Šušel, Marija Glinik. Hvala lepa. Ja. Tudi na pri temu je bil 4 za, 1 proti, bom na brzino obrazložil svoj glas. Se bom vzdržil, zato ker nastal sem na odboru proti, ampak zato kot predsednik se bom tega ne bom glasoval na zdaj na. Hvala. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati? Izvoli, Berni. Ja, lepo zdrav vsem. Hvala za besedo. Jaz mislim, da bi bilo prav, da le v tem trenutku povem, da se je na občini Prevale prvič po 20 letih zgodila opozicija, koalicija in to je nekaj novega. Prav je, da občani vejo. Jaz sem že predlagal zadnjič pri sedežnem redu, da bi na tej strani nas sedel 5 lista za lodi, pa eventualno še Ivan Backovič, ostali pojte pa na ono stran, da vsi vidijo, kaj je novega. Jaz po eni strani upam, da je ta opozicija, ki je zdaj vseh barvov skup zbrana, levi, desni, črni, rdeči, da je namen te opozicije bil samo, da se pač porazdelite sedeže po odborah in kar je še bolj pomembno za podžupana. Želja mi bi bila, da se ne motim, sveda, ukolikor se bo šlo to res za pravo politiko, tist kar do zdaj nikoli nismo delali,
bomo konstruktivna opozicija, upam, da se bo naš glas glih tek slišal, če pa ne, se bomo pa več ukvarjali sami sabo, ko pa z nekim projekti v občini, zdaj skar do zdaj, v 20 letah dejansko nismo rabili delati. No. In zato smo tudi tako uspešna občina, kakor smo pa, teda nam marsikjer zavida. Seveda, zavedati se mrte, če ste se šli politiko, samo šli politiko naprej. Jaz danes ne bi več kaj debatiral, so le prazniki, postimo cajt v cajt, pa bomo pol se šli politiko naprej. Hvala. Hvala lepa. Še kdo želi? Saša, izvoli. Prijazen pozdrav. Jaz kot novo pečena, no, svetnica bi želela tukaj sam nekaj dodati. Občani prej, ali vse tisti, ki pozorneje spremljajo ta dogajanja, so dali vedeti naši listi, ki je nestrankarska. In prav je, da to tudi poudarim, da ima obstoječa kultura dialoga, da ne rečem včasih tudi populize posamezniku omejen rok trajanja. In sama osebno si želim povedanemu obrob, da tako tudi povejo naši volivci, da nas vse danes tukaj navzoče, vse želje taka definira zmožnost uvideti, predvsem prednost, veste, povezovanja, sodelovanja, tako kot ste rekli, tudi konstruktivne govorice, pa bi rekla takega kreativnega dialoga, predvsem prepoznavanja dobrih idejnih rešitev in delovanja, predvsem v javnem interesu. Včasih se je dalo malce zaslutiti, veste, da je mogoče ta javni interes vsej v določeni sferi, a ne, bil malce ob robu. Zdaj, nestrankarska lista za občino Prevalje, to lahko jaz kot članica te liste poudarjam, bo v tej luči iskala konsenz vsemi, ki mislijo tako. Če mi pa dovolite stavek ali pa dva še, bom pa izpostavila eno misel Američana Wilsona, ki sem si jo napisala, ker je dobesedna in mu jaz prikimavam in je rekel tako nekako. Če stopite k meni in rečete sediva in se posvetujva, da ugotoviva, da obstajajo v najinih mnenjih razlike, bova poskusila dognati, kje so in zakaj so se pojavile. In bova morda tudi kmalo spoznala, da pa te stvari razlike niso tako daleč vsaka sebe, a ne? Da se razhaja morda v manjšem številu in da se v marsičem celo strinjava. Z malo več potrpežljivosti, pa tudi, če bomo malo bolj nepristranski in si zares želimo zgladiti razlike, jaz sem prepričana, da bomo skupnimi močmi dosegli ta sporazum, predvsem zaradi tistega, česar smo tu, to se pravi za javni interes in v dobro vseh občanov in občank občine Prevalje. Pa hvala lepa za besedo. Hvala lepa. Lahko komentiram, da na prejšnji seji občinskega sveta sem apeliral na to, da se funkcije in mesta v komisijah in odborih enakomerno razporedijo, da vsak prevzame svoj delo odgovornosti. Res pa je, da ni toliko funkcij in da toliko želja, da ni možno seveda vsem ugoditi, ampak pripravljen je predlog, ki ne izključuje nobenega in daje možnost za konstruktivno sodelovanje vsem članom občinskega sveta. Želi še kdo razpravljati na to temo? Izvoli, Andrej. Hvala za besedo. Malo sem na slabem glasu, zato se niti nisem mislil v glasiti, ampak glede zdaj, ko je gospa tam omenila to sodelovanje, mi smo tudi to pričakovali in glede na to, da ne več občano Preval nam bo dal svoj glas, smo tudi pričakovali, da bo nas do poklico za kakršnokoli debato, tako da to ste že v začetku nas izključili, teda ni temu tako, tako ste zdaj omenjali. Ja. Teda samo teko. No. In zato bom tudi glasoval proti temu predlogu. Hvala. Še kdo? Če ne, izvoli. Pozdravljeni. Jaz sem tudi sicer nova v občinskem svetu, pa moram priznati, da sem bila kar šokirana, kakje igrice se pravzaprav tukaj gremo. Jaz bom sicer glasovala za, v upanju, da bomo dobro sodelovali, ker nekako nas pet ali pa pravzaprav šest, ki nas je zdaj tukaj ostalo, kaj drugega pravzaprav ni za pričakovati, ko pa od vas, da sodelujemo, oziroma mi z vami in vi z vami, vi z vami in mi z vami, tako da nekako drugač si jaz tega štiletnega mandata ne znam predstavljati. Hvala. Hvala lepa. Tudi jaz sem pripričan, glede na izkušnje v vseh preteklih mandatih smo, ne glede na to,
da različno lahko gledamo na določene stvari. Cilji so vseh nas enaki, tudi v programih smo enako zastavili. Pota do teh ciljev so pa lahko različna in o teh poteh in načinih, kako pridu najboljši rešitev, se bomo vedno usedli in vedno iskali najboljše rešitve in vsi bote imeli možnosti, imate možnosti, ste imeli možnosti in bote tudi imeli možnost za to, da boste svoj del odgovornosti prevzeli in svoj delež v mozaiko enakomernega razvoja občine Prevalje tudi prinesli in donesli. Zdravko, izvoli. Ko sem morda najstarejši, bi rekel tako, da nikoli v preteklih 20 letih nisem pozornosti polagal kalkulacijam ali pa izračunom, kaj ko komu pripada. Ti so se včasih pač prilagajali tistim, ki so bili razlagalci. Jaz zdaj pustim zadnjih 20 let pa gledam zdajšnji predlog. Jaz mislim, da je na nek način ne tak, da izključuje, ampak da popolnoma vse vključuje, da imamo vse povsod, glede na dosežene rezultate, možnost sodelovati, poleg tega pa sam mislim, da če bom mislil, da naj še sodelujem kateremu od odboru ali pa kaki komisiji, da bom imel kaj koristnega za doprines k samemu delu, se tudi lahko na vseh sejah udeležujem in kar se pa delovanja na sejah občinskega sveta tiče, v 90% smo eni in drugi zmeraj delovali enotno, odkrito povedali, kadar nismo bili zadovoljni s predlogom, ki jih je dal župan ali nekdo drug, se v zadevah pogovarjali, mislim, da se bomo tudi v prihodnje tako. Nobena koalicija ni tako dogovorjena, da bi se ne imeli namen zmeraj vsaki zadevi in samo vsebinsko pogovarjati. Jaz mislim, da je to pravzaprav tista prednost, ki smo jo pa v občini vse skozi bili deležni. Ne bi gr zdaj zadeve bile drgat za doreč, kot pa morda, pogledajte, bile so volitve, kakršne so bile dobre rezultate, ki so jih dosegli nekateri bolj kot pa mi, recimo naša lista, jih pa zavezujejo k več odgovornosti sorazmerno. Jaz mislim, da bote vsi imeli možnost, da bote se v okviru tizga tudi izkazali. Sam bi predlagal, dajmo za ta Božič, ki je pred nami, zgraditi vsak pri sebi en tisti, kako se reče, eno jaslice, sprijeti vse, kar je treba sprijeti za v prihodnje leto, zato, da bo za naše občane čim boljši, predvsem pa, da bomo imeli dovolj posluha za socialne razmere, za zdravstvene razmere, za razmere na področju otroškega varstva, šolstva, če pa kaj, podsoja tudi kulture, športa, pa nikoli ne moramo iti pa nikomu učitati, da tega skladnega razvoja, tega posluha za socialo, za vse te, za mlade, za šport, za kulturo v naši občini ni bo. In verjamem, da bo tudi vnaprej tako in pozivam vse, da se pač čim več sej tu zgodi, ne pririflo, a ne, in da se tudi tu poveči, se z ničim ne strinjamo, ne pa, da gremo na nek drugačen način zadeve rešovati. Hvala. Hvala lepa. Izvoli, Mojca. Hvala za besedo. Tudi jaz malo težje danes govorim, ampak bom rekla samo en stavek. Vsi smo tule, da delamo dobro za naš kraj, za našo občino, pa dajmo se tega zavedati. Sem to. Hvala. Hvala lepa. Jaz mislim, da tudi ne škodi, kdaj hitro rifljeno, pa brančurniko, pa ruparju na kako dobro zakusko, pa dobro pijačo, pa da se ga pomenim, ampak politika in vsebina se pa dela v tej hiši, ki je skupna hiša vsem nam. Ne glede na to, ja, tudi Škofci, pa gor Pointa, pa koliko še imamo vse. Tule, ta hiša je naša hiša in občina je naša občina. In vsi skrbimo za to, da nam bo vsem šlo bolje, da bomo imeli boljši servis, boljšo infrastrukturo, najboljše storitve za najnižjo možno ceno in da se bomo občani dobro počutili v naši občini in bomo vse naredili za to, da bo občina po meri vseh nas.
še kdo, če ne, bi dal še izvor. Saš. Pozdravljeni, se bom še jaz na hitro dotaknil tega razreza imenovanih članov po telesih. Mislim, da je Kvijas to leto pripravil ta razrez zelo pravično, glede na dosežene rezultate. Bom rekel, z moje strani povedano, smo se pogovarjali z vsemi, ker smo želeli imeti vizijo vseh pred sabo, tako da tu kakega izključevanja ni bilo. Važno pa je, da v tem svetu sedi 17 individualistov, ki mislijo svojo glavo in verjamem, da ne bojo nikoli glasovali pod nekim pritiskom, ampak vedno v dobro občank in občanov pa občine Prevalje. Hvala. Hvala lepa. S tem zaključujemo razpravo. Dajem predlog kot celoto na glasovanje, kdo je za sprejem tega predlaganega sklepa. 2-4. Kdo je za? 8 za. 14 za, kdo proti, 2 proti, pa en zdržan. En ni glasoval. Hvala, točka sprejeta, smo pri točki 6, pobude in vprašanja. Želi kdo pobude in vprašanja, Berni, izvoli. Ja, do sedaj nismo imeli prilike, oziroma niti ne bo točke na dnevnem redu. Rad bi se zahvalil našim volilcem, na prejšnje seje se namreč nismo imeli. Vsak četrti Prevalčanar je zupo nam glas, tako da hvala za glas, upam, da vas ne bomo razočarali, zdaj bi rekel, zdaj pa dojst politike, začnemo delati. Župan, podnujno bi bilo treba urediti postajališče pred Lesno. To je postajališče, kjer čakajo otroci na avtobus, nimamo ne klopi, nimamo ne nastreška. Otroci sedijo na tistem mrzlem betonu in mislim, da bi bilo prav, da se to še letošnjo zimo naredi. Veš, kje mislim pa, zakaj se gre? Je že v načrtu. Ja, načrtu je, da snega ne bo, samo nikoli ne veš. Ne, ni v načrtu, da snega ne bo, ampak v načrtu imamo pokrito avtobusno postajališče pri šoli. Imamo že, bi že v jesenskem pa nismo uspeli, ampak bomo zdaj. Takoj, ko bo možno. Izvoli, Aleksander. Hvala za besedo. Jaz sem na zadnji seji septembra eno pobudo dal za to ogledalo pri viaduktu, pa me zanima, pa se je pozabilo, ali razmišljamo kaj o tem, ker je skozi mrt, zelo nevarno odsek tam in resno. Svet za vzgojo in preventivni cel, moče si znali, pa če bi dal zeleno luč. A se je že dalo naprej, ali še ne? Ja. Ja. Rafi, izvoli. Hvala, dobro. Jaz imam eno pobudo, sicer bom še nimam, sicer pripravljam jo, pišem. Samo da bo vseeno, da bi pa prosil, da se teko bi odbojali, morda se že na družbene dejavnosti, pa pri tem proračunu, da se bi načelo, to bo verjetno najbolj odbojali na družbene dejavnosti, pa tudi KCG. Veliko pobud pa veliko prošnje je prišlo, da se bi naredil v Prevaljah, ampak se bi najboljši tam, kje je občinska zemlja. Eno tako, postališče, en tak plac, za rekreacijo kuško, pesu. V Prevaljah imamo približno, to je tako, tako imajo ravnak, pa v svojem gradcu sem gledal, z ograjo, ograjeno, pa da so kakvi koši, kakva klopca tam zrano. V Prevaljah imamo približno, imam tudi točne podatke, dobo v naslednjih dneh, 900 psov, registriranih psov, kjeri so cepljeni, psov je še več. In to je, bi skoraj že zaradi tega, ker je Prevalje trg, vse je bolj v mesto, bolj v trgu, te ptičke, ko sprehajajo, eno tak prostor, ko je v ravnah, po moje bi se v Prevaljah tudi najdu vse. Pa če bi bilo fajn, da bi bila občinska in to neke velike stroške niso. To se bi lahko, potem se bi to naredil, kako se bi to s tem prostorom delalo, pa vse vstano, samo tudi vem, da to ni neki zalogaj, ki bi upal, gre na število psov, ko jih je v Prevaljah, bi bo to nujno. Hvala. Hvala lepa. Izvoli. Lep pozdrav še v mojem imenu. Najprej bi se zahvalil gospoda župana pa občinskim službam, ki so nam pomagale v mesecu decembru, ko smo imeli prižig ključi na Šentanelu, ker smo ostali malo v temi in so
hvala, ko si v redu rešil zadevo. Potem imam pa še dve pobudi. Najprej, v eni smo se že nekaj časa pogovarjali, sem zdaj spet to jesenski ali zimski čas osvetlitev prehodov skozi Prevalje. Ne? Zdaj, kadar je slaba vedljivost, je velik problem. Vem, da smo že tam povečali tisto svetlost luči, ampak še vseeno se prehodi za pešce so zelo slabo vidni. Ne? In tudi ob strani, ko stopi pešec, je polno še avtomobilov in je to zelo slabo. Pa imam pa še eno pobudo, mogoče smo se že pogovarjali o tem, pa zdaj, ko je ta zimski čas, pa je za starejše, pa za invalide je težji dostop iz oddaljenih krajev do mesta. Ne. Ni javnih prevozov ni, ali pa so samo občasni, taksi službe ni in marsikdo od starejših nima možnosti priti v dolino, ne. Se pravi naprej ali po nakupih ali zdravniku ali k pozdravila ali po teh opravkih. Ne. In bi bilo dobro malo razmišljati, kako rešiti ta problem prevozov za starejše in invalide. Ker ni, veliko je zaposlenih in jih ni doma dopoldan, ne, pa je težko organizirati. Najlepša hvala. Hvala. Še kdo? Izvoli, Saša. Še nedolgo tega, hvala za besedo, še nedolgo tega smo se, Še nedolgo tega smo se v Mežiški dolini, bi rekla, veselili zaveze okrog tretje razvojne osi. In takrat je bilo dorečeno, da se bodo urejali tudi cestni odseki, med njimi tudi cesta proti Holmecu, ki je v katastrofalnem stanju vsake zime vedno bolj in bolj. Jaz vem, da ste se zelo trudili na tem področju, ampak včerajšnje informacije bo očitno imela ta zgodba še zelo dolgo brado, cesta pa najbrž ne bo zdržala več teh klikanj, ki se dogajajo že pač ta leta, ne, skozi to obdobje. Pa me zanima, če lahko pojasnite, kakšne bojo korake od tu naprej in pa kaj se lahko krajani Holmeca, ki so me o tem spraševali, obetajo. Tu na prostoru oziroma ta del ceste od Poljane do Holmca ni pod vprašajem, razpis je bil, ni še zaključen razpis za izvajalca. Pogajajo se, DRSC se pogaja z izvajalcem, ker je bil samo en izvajalec, je prijavil na razpis in se pogaja zdaj za primerno ceno. Smo mladi, takoj ko bo možno, bo preplastitev ceste od Poljane do Holmca z izgradnjo križišča na Lokovici. Tako kot smo ga mi sprojektirali in v celoti bo šlo, to nima nobene povezave s tretjo razvojno osjo kot tako. Ne, to gre za vzdrževanje občinskih cest. Hkrati se pripravlja državnih cest. Ja. Hkrati se pripravlja projekt rekonstrukcije ceste od Špara do Petrola in od Petrola do Poljane. To sta dve fazi in pripravlja se projekt. Ko bo projekt tako daleč, ga bojo prinesli, da bomo pogledali, dali pripombe in da preden, da bo projekt zaključen, bomo pripombe in vse stvari, za katere mislimo, da se daje boljše narediti, kot so se naredile v tem delu od krožišča do krožišča, tako da nas bojo vključili že na začetku te že v neki fazi zraven pri tem projektu. Tako da, kar se tiče v tretje razvojne osi, lahko dam informacijo, da je DARS, predvsem DARS, čist na svojo pobudo, kot da je DARS država v državi. In DARS diktira politiko države, tako ministrstvo, kot vladi, kot parlamentu, pa še komu. In imamo občutke, tako smo se včeraj pogovarjali, da so tu odzadi neki gradbeni lobiji, ki želijo investicije podaljšati, pa želijo seveda s tem še kake druge bonitete od aneksov in teh stvari, ki so. Projekt tretje razvojne osi je bil zastavljen, da se izgradi odsek od avtocestnega križa do Slovengradca, oba odseka v 4 letih z začetkom konec leta 2019. Tako je protokol zapisan. In ta protokol in izhodišče protokola je za ministrstvo pripravo DARS. Ne neka inštitucija sama po sebi. Ministru in ministrstvo je DARS pripravo ta izhodišča za protokol in roke projektiranja in roke izgradnje. Zdaj, ko je zadeva tak daleč, da je protokol bil podpisan in ko morajo oni upravljati svoje naloge, so kasnili že pri izberi izvajalca za projektiranje, je tam prišlo do 8-mesečne kasnitve. In na zadnjem sestanku, ko smo bili pripravljeni, da bo nekaj zamika, ko se enkrat začne
zgodba odvijati, ampak da ti že v osnovi njihov planiran rok izgradnje, štiriletni rok izgradnje teh 13 kilometrov, ali koliko jih je, hitre ceste od Velenja do Slovenj Gradca, v takoj, ko so sprejeti ti sklepi, pride predlog za dvoletno podaljšanje. To pomeni, da na konc koncev boš videl, da ne bo samo dvoletno podaljšanje, če bomo tak delali 8 ali pa 10 let. In zato mi nismo pristali včeraj na sestanku v Ljubljani, ko smo bili jutri malo sklican odbor za izgradnjo tretje razvojne osi, kjer bo sprejel določene sklepe in potem tudi svet koroške regije. Dali smo možnost, mi in ministrstvo, lejte, tu nismo zdaj z ministrstvom v konfliktu. Ministrstvo samo zgleda, da ni moglo doseči pri Darsu, da bi Dars upošteval to, kar so pred letom pa pol sami zapisali, ali pa pred dobrim letom sami zapisali in sami predlagali. In bo pač treba pritisniti, mi smo rekli, da ne bomo obupali, da bomo pritisnili naprej in izvedli ukrepe, ki bojo potrebni za to, če do 10. ali 15. januarja ne bo terminski plan, ki bo približno enak terminskemu planu v protokolu, z tem zamikom, ki je jasen zamik. Ampak na prejšnji seji je bilo tudi rečeno, da glede na to, da se tam malo kasni zaradi dokumentacije, zaradi papirologije, se bo pa pospešilo umeščanje v prostoru od Slovenj Gradca do Dravograda in od Dravograda do Holmca. Zaradi tega, ker je tam en predlog, ki je najboljši predlog po mnenju stroke, ekonomike, socialnega stanja, ekološkega stanja, je predlog, ki je sprejemljiv pravzaprav za vse nas in nima nekih, vsaj nisem slišal za neke nasprotnike, ki bi povzročali konflikte. Zato je tam možno hitreje umestiti v prostor v skladu z zakonodajo in potem hitreje sprojektirati in tudi začeti graditi. Se je pa že pri umeščanju v prostor na odseku od Dravograda do Holmca pojavil rok šele umestitev v prostor do konca leta 2023. Moralo bi pa do 2020, do konca leta 2020. Tam se je že 3 leta podaljšalo. Lejte, o teh stvarih ne bomo razpravljali, smo rekli, da ne pristanemo na te zgodbe in na take argumente. Zdaj mi je bil včeraj največji problem, kam z 3 milijone ton kubikov, ki jih bojo, ker bojo tunel gradili pod Graško goro, kam s tem materialom? A imamo mi kaj prostora, občine, da bojo lahko ta material odlagali. Ko da je zdaj, mislim, kam bojo dali ta material, dali največji problem investicije v tretjo razvojno pos, hitre ceste, no, res. Pa zato imamo množice ljudi na ministrstvih, na Darsu in povsod, ki te stvari rešuje, ve se kam, kako, na kak način, do zdaj ni bilo v Sloveniji nikjer kakršnikoli problemov. Res je, gradnja je izjemno zahtevna, ker so prodori, viadukti, ampak ni blizu naselja, pomeni, ne vpliva toliko, bo že vplivala sigurno na življenje posameznikov, ampak ni toliko moteča, gradnja lahko začnejo takoj in na tem bomo ustrajali in ustrajali bomo, lejte, naš cilj je, da dosežemo to, kar je za Koroško, pa tudi za občino Prevalje najugodnije in to je ta varianta, ki jo imamo zdaj pred sabo, viadukt, mimo Prevalj po severni strani, dolžina je taka, kot je, dolina je preozka, da bi si privoščili odprto gradnjo hitre ceste ob železniški progi in ta optimalna varianta, ki so jo predlagali in jo je ministrstvo akceptiralo in Dars jo je akceptiral, potrdil, je za nas najbolj primerna varianta. Če bomo pustili, da se to odmika, bo čez en čas spet prišel kak gospod na DRI ali pa kam pa bo rekel, se vi Korošci pa tretje razvojne vsi ne rabite. Tako da je treba reči, da zdaj so ti izgovori, ki so čist izgovori, ki jih iščejo za to, da se nekaj ne naredi, ne pa za to, da se resnično ne bi dalo narediti, ker vse te stvari so pa vedli že prej in zdaj se raziskave, geološke raziskave se delajo bolj hitro, kot je bil pa plan. Prej bojo končane, prej se lahko stvari odvijajo, ne pa da se odmika in na tem bomo ustrajali, tako da je to pač informacija, ki je bila, tako da vam to informacijo dam, zato ker sem bil zraven na sestankih in se borimo in se bomo borili naprej. Lejte, če bo treba, vas bomo tudi poprosili za pomoč. Vse druge
ko bo treba z javno ali pa državljansko nepokorščino kje pokazati, da stvari ne gre tako, kot bi bo treba. Hvala za besedo. Če lahko samo dodam, glede na to, da sem bil zelo vpet v zadnjih 4 letih glede te zgodbe, podpiram besede župana. Res popolnoma enako vodstvo je bilo pred podpisom leto pa pol nazaj, tako da sprememb tam ni bilo, tako da stanje ne more biti spremenjeno in vsekakor mislim, da Korošci in Korošci se nam odali in bomo to zgodbo uspevali naprej. Hvala. Dar se pač poskušal na ta način, lete, zdaj je tam ministrica, ki je mogoče malo bolj občutljiva, pa so poskušali, če bi bil prejšnji minister naprej, sigurno niti za dneva ne bi zamaknili, ker jim je svoje povedal. In jaz sem pripričan, da jim bo ministrica jim je že, pa jim bo tudi povedala, če ne bo pa seveda ukrep, drugi ukrepi, ki bojo šli v interesu, da se ta tretja razvojna os zgradi čim prej. Izvoli, Andrej. Hvala za besedo. Jaz imel vas samo še eno oziroma dva vprašanja. Prvo je, zasledil sem v tem proračunu, da smo cesto proti Alekarju, se pravi Kapelca Alekarja, vrgli vodni iz proračuna. Je to... Ja, kot projekt, ker je pod sanacijo plazov. Aha. Ja. Ja. Ej, naslov je drugi. Ja. Cesta pa smo imeli že v bistvu... Ja, cesto, ja. Hvala, da si upozoril za to, da ne bo kdo mislil, da je izpadla. Naslov je drugi, ki gre pod sanacijo plazov, je naslov. Drugače pa izvajal že izbran in je neuradno že bil uveden v delo in bo štartal z delom takoj, ko bo možno. Do konca januarja ima na razpolago že 180 tisoč evrov za porabiti. Jaz upam, da bo vremenske razmere take, da se bo dalo večino denarja tega porabiti. Ostalo pa še naprej, vrednost projekta je okoli 420 tisoč evrov. Izvoli, Bogdan. A ja, še eno. Prosti. Hvala. Ja sem za tega sem vprašal, zato ker vem, da smo izvajalca izbrali, zdaj pa kar nekaj, pa ni bilo več. Drugo vprašanje imam pa to, kar dosti ljudi me je spraševalo, zdaj, glede na ta naš plakat, ki je izobešen za ta veseli december, za te jaslice. Zdaj pa sicer imela že stajniko malo debate, ampak je prav, da se poje, za kaj teh jaslic ni. Na plakatu so pa... Te jaslice so na plakatu in so dejansko razstavljene, niso pa razstavljene v družbenem domu, ampak so razstavljene v cerkvi. V farni cerkvi so razstavljene do 31. decembra so razstavljene jaslice. Organizator Samo Harjan se je odločil, da bo zaradi določenih tehničnih razlogov jaslice letos razstavil v farni cerkvi in tam so razstavljene. Prejšnjo soboto je bila otvoritev in so razstavljene te jaslice, ne pa v družbenem domu. Samo to je bila razlika. Bogdan, izvoli. Hvala za besedo. Jaz bi imel pa tudi eno pobudo. Gre za to, da so naši smetarski kibli, po domače povedano, gre na pločnikah ali pa na travnikah, pa bi lepo prosil zaradi samega težavnosti dela, če se bi lahko po domače povedano kele naredile, gr, da bi lahko delavci dol pa gr normalno vozili vozičke, no, tiste smetnarske koše, ali kak se že reče, kibline po domače, pa če je kaka varianta, da tam, ko niso tlakovci, ali pa tam, ko ni asfaltirano ali betonirano, ko stojijo na travi, zdaj bo zima in bojo promrznili, pa tak naprej, da če bi se lahko v bodoče to uredilo z nečem, ali s tlakovcem, ali z asfaltom, ali z betonom. Na števu pa ne bi, kje je vse to, naj se pač malo pogleda, ja. Kje je pa, da se to uredi, prosim. Hvala. Še kdo? Izvoli, Martina. Hvala. Jaz bi imela samo dve vprašanje še glede tete nove ceste, krožišče, Špar, glede dokončanja pravzaprav. Kdaj lahko pričakujemo, da bomo prometni znak odstranili, ki pripoveduje zavijanje v levo, se pravi, to je prva ulica. In pa drugo vprašanje, kdaj lahko pričakujemo dokončanje tistega z desne strani, ko so stopnice in pa so dovoza invalide, zdaj so trudno postavili neko leseno ograjo, tam je bo treba, tako smo že rekli, ali živo mejo ali pa neko trdnejšo neki betonskega narediti, kdaj se lahko to pričakuje? Hvala. Ni bilo še tehničnega prevzema, tehničnega pregleda
pričakujemo, da bo v nekem času, zdaj le, verjetno pred novim letom, ne po novim letu, tehnični pregled. Mi smo vse te stvari že opozorili, zapisali, vse so akceptirali, nadzor ne akceptiral, na tehničnem pregledu bojo zapisali in bojo potem takoj izdrževalni stroškov to naredili. To bo narejeno spomladi, takoj, ko bo možno narediti. Te ograje so pa zaradi varnosti, da ne bi kdo padel in so to začasno zaščitili. Zaradi tega, ker sam projekt je imel toliko pomankljivosti, pa tudi te pomankljivosti in jih bojo odpravili, ko bojo spomladi dokončali investicijo. To ta čas pa ne bo prevzema. Izvoli. Hvala lepa za besedo. Najprej bi gospodu Andreju odgovoril, ker pa čujem, zakaj se je kraj razstave spremenil. Namreč v lanski razstavi je bilo kar nekaj figuric odtujenih in razstava... Ena. Rečemo eno. In tudi zbiratelji dajo svoje jaslice na razstavo, tudi, ker jim hoče vse nazaj dobiti. Imam pa še eno vprašanje, kako je glede s prevozi leških otrok, ki je problem bil v zadnjem letu, so nas upozorili na krajevni skupnosti, če je kak napredek, morda nastal tem času. Hvala. Hvala. Še kdo? Ja, izvoli. Sem bil prej še kar kratek. Ja, ponovadi je tek, da ko se en mandat konča, pa novo začne, se nekje da poročilo, kaj je bil stanovan v danih v prejšnjem mandatu, kaj smo z tem razpisu, kaj še rabimo, da se bo končal, zakaj. Ljudje sprašuje, kdaj bo novi razpis. Jaz vem, da nekaj groznega, ni bo samo kljub temu, bi vseeno bil prav, da se pove, pa da nas ne sprašuje vsak po sebi. Ne? Pravilno. Prav je, to bomo pripravili. Se mislim, da je pripravljeno. Izvolite, Zdravko. Ne, čakaj, Zdravko je tako. Jaz sem, ja, v pozabu, gospe Eve ni, pa sem se jaz z njo zmenil, da bi namesto nje dal obrazložitev predloga. Podrazno. A nisem še razno? Ne, pobuda je. Ja, pardon, ja ne, ko je, jaz mislil, da je drugi. Pobuda. Aha. Vreda, hvala, izvoli, Tatjana. Vreda. Lepo pozdravljeni. Glede jaslič še v tretjo, ker je bilo prvotno rečeno, da bojo tu v družbenem domu, bi bilo fajn, da se da neko obvestilo v Grošljevi dvorani, kje se jaslice nahajajo, ker smo jih tudi mi kot družina že iskali tu v dvorani, pa nismo vedeli, da so v cerkvi. Pa kar se tiče prevoza na Leše, če še ni urejeno, bi res si želim kot mati, ki ima tudi otroke, ki smo oddaljeni, in vem, da bom rekla, zima je še ena stvar, ko predvsem mame in pa tudi očete stisne pri srcu, ko te skrbi, kako bo otrok prišel v šolo in nazaj, teda upam, da tista stvar že urejena. Hvala. Še kdo? Če ne, zaključujem s to točko pobude in vprašanja in smo pod točko razno, prosim. A Zdravko? Hvala za besedo. Ja, lejte, odbor za stanovanske zadeve oziroma komisija, ko je v sestavi gospod Škufca, gospod Matej pa jaz, smo na predlog strokovne službe in pa župana obravnavali problematiko na področju tega dodeljevanja teh neprofitnih stanovanj, ki se dodeljujejo po listi. In pravzaprav ugotovili, da gre za en večji problem, ki nastaja ob tem, ko nekateri ali zmorejo ali ne, pač ne plačujejo obratovalnih stroškov, posledica te subsidiarne odgovornosti je pa, da potem seveda občina za tiste ne samo, da najemnine ni dobila, pač pa je dolžna še plačati obratovalne stroške, elektriko in vse take zadeve. Zato smo stremimo, da bi uredili zadevo na tak način, kot je ima urejeno tudi stanovanjski sklad Republike Slovenije, vendar le on ima to zapisano v pravilniku, mi pa ne. Da se za vsak nadaljni primer, ko se bo to dodeljevalo, po listi, ki velja, zadeva uredi na ta način, da
si pač tisti, ki bo imel možnost sklepanja pogodbe na podlagi te liste, zagotovi na nek način poroka, ki bo jamčil za tak primer, če on ne bi mogel tega plačevati. Seveda v primeru, da tak poroka nima v nekem trenutku, ostaja normalno na listi, pač čez 3 ali pa 5 mesecev, ko bo imel poroka za plačevanje teh stroškov, a ne, potem bo normalno po tej listi naprej obravnavan. Zato, da ne bi odločb ali pa pogodb sklepali kar v nasprotju z veljavnim pravilnikom, predlagamo to, kar ste dobili, da se ustrezno dopolni. Moram reči, da seveda na drugi strani velja, da vsi ti, ki so v teh razmerah, imajo na razpolago reševanje teh problemov, a ne na tisti način, kot je predvideno, da se rešuje za socialne primere. Tudi z izrednimi socialnimi transferi in podobno. Največji problem je pravzaprav pri tistih, ko ne iščejo načina in enostavno, bi rekel po francosko, zadeve končajo in ne plačujejo. Na ta način bomo jih na nek način zavezali k temu, da bojo pač aktivno pomagali reševati svoj socialni problem. Hvala. Hvala lepa. Izvoli. Ne vem, a sem te prav razumel, kje bo en sromak, kdo bo poroka, da bo šel za poroka, da bo lahko plačoval stanovanje. To so ljudje, pred kjer je kar prilično nizek pri financah. A lahko ti dobiš poroka, da ti bo šel kdo za kredit ali pa kaj. Mogoče ti, drugi, te ljudje, ko rabijo stanovanje, tega ne bo dobili nekjer. Teda to je utopija. No? Če lahko pojasnim, glejte, osnovni socialni sistem, ki zdaj velja v Republiki Sloveniji že vse 4 leta, je ta, da smo starši dolžni kot prvi pomagati otrokom in obrnjeno. Tudi v razmerah, ko so starši v domu potrebni take pomoči, je zdaj zadeva tako narejena, da morajo najprej tu pomagati. Vkolikor pa ne bo mogel, a ne, pač sej velja tudi, da starš ne bo rabo, če nima socialnih razmer. Mi pa imamo primere, ko so te možnosti, pa enostavno dajmo koristimo, a ne, koristimo občino, koristimo državo, a ne, naj se ti transferi dogajajo, kakorkoli se že. Najprej pač predlagamo, da se na tak način naredi, na tak način ima to urejeno večina občin v Sloveniji in na tak način ima to urejeno tudi stanovanski sklad Republike Slovenije. Moram povedati, da v primeru, da mi dodelimo stanovanje, ki je na listi, ki ga dobimo od stanovanskega sklada Republike Slovenije, se to v pogodbo vključi. A ne? Mi pa dodeljujemo obojna, občinska in tista, ki so od stanovanskega sklada, ker so nam dana na razpolago. Tako da pri tistih se pravzaprav to že uresničuje. A ne? S tem, da je pač tam tak, da se pogodba tam z njimi sklepa, tu se bo pa z nami. Ne vidim razloga, da ne bi pač, ali pa tudi ne najdem načina. Imamo pa socialne zadeve drugač za rešovat, ko pa na tak način. Hvala. Ja, kar se jaz razumem v celo zadevo, pravila igre so bile postavljene takrat, ko je bil ta razpis izdan. Takrat so bile pravila igre, zdaj za naprej, ko bo novi razpis, seveda se mora ta končati, pa se lahko pa spet pravila igre nekje menjajo. Spomnite se, enkrat smo imeli en razpis za stanovanje, takrat, ko so pač eni malo bolj ugledni prevalčanarji, pa še celo neki občinski tudi kandidirali za stanovanja. Takrat je v pretočkovanju ne bolj pomembno, kako ima plačo. Večjo, ko ima plačo, več točke je imel. Teda, to je pač pravila enega razpisa. To, kar je zdaj, mene samo zanima, da se bo ta razpis končal, koliko ljudi še čaka, koliko ljudi se je znajdlo samo, da neki najdu, koliko ljudi se je preselilo v Avstrijo ali bilo kam. Kako blizu smo do novega razpisa, to je moj bistveno vprašanje. Pa koliko stanovanj smo sploh podelili? Enga ali dva ali pet.
bomo dali tudi na naslednjo sejo to poročilo. Rekel bi samo, da ne spreminjamo točkovalnega sistema in vrstnega reda. Tako da ne gre za spremembo pravilnika v tistem delu, ko bi spreminil pogoje v tem smislu, kdo je na vrsti, pa kdo je upravičenec. Če bi tisto pol, seveda, bi morali najprej to listo razveljaviti, pa novo odpreta. Tej, ko je ta razlika. Drugač pa velja, da so to neprofitna stanovanja, da je najemnina neprofitna, a ne? In še dodatno velja, da vsi tisti, ki so tu stranke, se potem preko socialnih programov lahko pristopijo k vlogam za to, da se jih ustrezno rešuje v dodatnem subvencioniranju glede stroškov, glede tega, kaj imajo družinskih članov in podobno. Hvala. Matej, izvoli. Mislim, to je le treba pojasniti, da govorimo o terminu neprofitnih stanovanj, ne, kjer ni zajeta neka socialna nota. Ne, mi skozi oddajo neprofitnih stanovanj ne rešujemo socialnih problemov. In zato menim, da nam je vsem interesu, da neprofitna stanovanja, ne, ki se oddajo v najem, da je za njih tudi plačana najemnina. Da socialni status se pa rešuje na drugačen način, ne, in tudi socialni status lahko rešujemo skozi socialna stanovanja, ne pa skozi neprofitna. Ne. Hvala. Še kdo? Če ne, dajem predlog tega sklepa na glasovanje. Ja, izvoli. Eno vprašanje, sicer sem res pogledal tudi zakon, res veljave, enako je tudi na samem skladu. Me pa zanima primer, v primeru, da nima svojcev, se pravi, more pridobiti pri nekomu prijatelju in tako naprej. Tule lahko je manjši problem, bom rekel, samega kandidata, ampak če me razumete, ne, če je brez svojcev težko, prijatelj bomo mogel skočiti v pomoč. No? To se morate zavedati. No? Ja. Danilo, izvoli. Samo. Jaz bi pojasnil, ali pa ne pojasnil, morda drug vidik, tako so že prej omenili. Ne? Mi se namreč soočamo tudi s težavami, ko nekdo pride po dveh mesecih ali pa po treh mesecih, ker ne plačuje, a ne, pa pride, bom rekel, da mi plačujemo solidarnostno. Ampak ne gre samo za to. Jaz, če bom skrben gospodar, bom moral deložacijo odrediti. A ne. Gre čisto za to, da če mi pustimo, bom rekel, vsak človek ima pri sebi prioritete, jaz verjamem, ne, da so težke socialne zadeve, ampak kruh pa streha nad glavo je osnovno. Mi se zdaj, ampak bom rekel, ni nekih kriterijev, vidimo, da nekateri pač, bom rekel, zavestno, a ne, tudi nekateri, ne vsi, a ne, da ne opomote, od pač tisto plačevanje stanarine, obratovalnih stroškov postijo, zato ker se v preteklosti, bom rekel, ni ukrepal. Mi pa želimo, da tista stanovanja, ne, ki so na razpolago, pa jih ni veliko, ne, da tudi skozi obliko pomoči, kot so socialna pomoč, kot je Karitas, manj povedati, da smo veliko zadev reševali na imnino skozi Karitas. Drugo je pa, nekaj je tudi upokojenci. Morate vedeti, da so upokojenci, da rabijo poroka, ne, upokojenc je v bistvu kot v rednem delovnem razmerju in ga lahko dobi čisto normalno po banki, ampak bomo vzeli recimo tistih 100 evrov, a 50 evrov, bom rekel, pač kot poroka. Medtem moramo vedeti, da drugi upokojenci ali pa stanovanjski sklad Republike Slovenije se poslužuje avansa, se poslužuje, bom rekel, trikratne, bom rekel, najemnine, ki služi kot, bom rekel, ne samo kot avansa, ampak tudi kot zagotovilo plačila, potem je deložacija. No, in zato mislim, da ni to sprememba pravzaprav, zato ker ne bi, ali pa tako je Berni rekel, ne, pravila igre se ne spreminjajo med igro, v tem primeru ostali, ki imajo najemne pogodbe, se ne bi čisto nič spremenilo, da je to najjasne, torej ne bi spreminjali pravil. Samo novim prosilcem in s tem omogočimo pravzaprav tudi, ker tu se gnar zbira v fondo, moramo tudi iz tega gnarja enkrat prišli do novih stanovanj, kar se strinjam, da jih nima, če ne pa mi v bistvu pokrivamo, zavestno pravzaprav toleriramo, da bom rekel, neplačniki
pa ne govorim samo tisti, tudi po svoji krivdi nekateri pravzaprav to breme priložijo na občino, češ deložacije ne bo, zdaj zima, pa tak naprej. No, samo ta predlog pravzaprav imajo tudi druge občine, republiški sklad in menim, da bom rekel to, pa še to, kar je Zdravko rekel, ne, tisti, ki se v določen trenutku ne more zagotoviti poroka, kar se lahko zgodi, a ne, ostane na listi, na istem mestu, bo še zmeraj, če prvi bo ostal na prvem mestu, pač drugi ga priskočil, torej ga ne damo na dnu lestvice. No. Morda tek v razmislek. Aleksandar, če prosim. Na to temo. Ne, čekaj, Aleksandar, no, moramo iti, ne more. Čekaj, Aleksandar. Ampak počakaj. Se boš pol. Se boš pol. Zdaj, koliko ste jaz bral tudi predlog, ne, piše striktno, da mora biti zaposlitev za nedoločen čas. Mogoče bi bila tu malo umilili, da je možnost tudi, da da subsidarno odgovornost tako ima za določen čas. Imamo vojake, imamo vse sorte, ko imajo za določen čas, tako da to bi mogoče bilo pametno malo umiliti zadevo. No. Toliko. Vredo. Izvoli. 19 minut je, kar smo zašli s teme. Vprašanje je bilo samo konc mandata, kak stanovanje smo podelili, kak jih je še na čekalni vrsti, kak jih je odpadlo. Ne pa, kak bomo plačevali, kdo bo plačeval. Ja. Ja. Dobro, ok. Alo, to je točka razna in to je ta predlog po točko razna. Ni odgovor na tiste, da se ga menda. Hvala. Jaz predlagam, da glasujemo o tem sklepu s tem, da še razmislimo o tem nedoločen, določen čas je treba pogledati, če je to možno. Ja, pa je. Vse kriterije za vse enake, ampak gre za to, da na nek način vzpostavimo približno podobnost z republiškim stanovanjskim skladom in tako kot imajo v drugih občinah na nek način zaščito tega sklada, ker drugače se sklad zmanjšuje, se vrednost sklada. Ne. To je to. Tako da jaz bi ta predlog vseeno dal na glasovanje, pa če bo potrebno še določene popravke, bomo pa obvestili na naslednji seji. Tem, kdo je za sprejem tega predloga? Kdo je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 za. Kdo proti? En proti. 13 za, en proti. Hvala. Še pod točko raznovno. Izvoli. Tako smo glih, računalnik je dobil. No? Spet imamo tako narejeno, da je skrbnik gospod Kolar. Ja. Dejansko se ne moreš naložiti prav nič, niti Winrara, nič. Ja, ne vem, prav bi bilo, no, da se mu pove, da ta gesla pove, da se lahko... Kako? A lahko si vklopiš. Ne, odblokirali. Ne, odblokirali. Vse blokirali. Bomo ga kontaktirali. Eni noče tega smo že vprašali, da odblokirali, želijo naložiti. V redu. Idu do Alma, ni problem. Bomo uredili z računalne čarom. Nove programe pa pride v roku dveh dneh. Licenc ni bilo prav časno. Ja. Se bo. Ne. V redu. Izvoli Ivo. Hvala za besedo. Pod razno bi se sicer zahvalo za sodelovanje tudi občinski upravi, ki je pomagala, da je od prejšnjega tedna je kulturno društvo Vres prišlo v status nevladne organizacije v javnem interesu na področju kulture, tako da v tem smislu se tudi zahvaljujemo za pomoč za strani občine Prevalja. Hvala. To pomeni z drugo besedo, da lahko tistih 0,5% davka prispevate tudi kulturno društvo moškemu pevskemu zboru v Res, pa gasilcem, pa še nekaj je društev, katerim lahko nakazujete na mesto direktno državi. Če ni več, potem se vam jaz zahvaljujem za današnjo konstruktivno sejo. Na koncu bi seveda zaželel vsem vam, drage svetnice in dragi svetniki, dragi občani in občanke, lepe praznike, praznujte jih v krogu svojih najdražjih, imejte se lepo,
V naslednjem letu pa vsem skupaj želim veliko zdravja, sreče, veselja, zadovoljstva in da bi konstruktivno delali in pripravljali predloge za boljše počutje in boljše življenje vseh nas. Hvala lepa.